z letošnjim programom ne želimo kričati ven, ampak v bistvu želimo posameznika vleči notri vase. Zato, ker smo v bistvu za letošnjo temo pač postavili vprašanje vzpostavljanja telesa in njegovega pomena, in njegovega smisla. In sicer skozi to perspektivo, da se dan danes posameznik vedno bolj definira oziroma se vzpostavlja samega sebe skozi predmete oziroma skozi reprezentacije, skozi podobe, ki se jih nadeva za to, da bi nekaj postal, nekaj bil, zato da je lahko uspešen, da je prepoznan, da je sprejet. In v bistvu se nam to zdi problematično in se sprašujemo, ali so vse te stvari, s katerimi se obdajamo oziroma vse te podobe, s katerimi se obdajamo, da se spostavimo, ali so nam res tako zelo pomembne, ali smo res pripravljeni skoraj vse narediti za to, da jih ohranimo, da jih ne izgubimo, ali pa v bistvu obstaja tudi nekaj, kar je mogoče neoprijemljivega, nekaj, kar je negotovega, kar je v bistvu znotraj in kar lahko priča skozi samo to, da jaz sem, se pravi skozi samo mojo prisotnost in pristnost že o mojem obstoju. Ampak ples to itak že je, verjetno. Definitivno ples pa moje prvotno bazira na tej prisotnosti. Ne? Ampak predstave, ki smo jih letos izbrali, se res ubadajo z tem predmetnim svetom oziroma s postavljanjem odnosa do tega predmetnega sveta. Zdaj, ko praviš potegniti posameznika v samega sebe, govoriva o plesalcih ali o publiki? Ne, gre za publiko. Meni se zdi, da je v bistvu pri... Mislim, zakaj sploh grem gledati predstavo, je to, da jaz nekaj doživim. Se pravi, in to v bistvu jaz predvidevam, da gledalec pride na predstavo, zato da nekaj doživi, da se mu nekaj sporoči, da se nekaj v njem, oziroma pričakuje verjetno, da se bo nekaj v njem premaknilo. In v bistvu to je to, s tem programom, ki smo ga zastavili, želimo v bistvu dosti bolj kot navzven, se pravi skozi podobe in skozi imidže in skozi spektakle, delovati na to neko notranjost človeka, se pravi ne na nekaj, kar bo vizualno privlačno, ampak na nekaj, kar bo se človeka dotaknilo znotraj in ki bo v bistvu v njem, kak se reče, sprovociralo po slovensko, zbudilo vprašanje. Ti je kdaj že v tvoji plesni karieri povedal kdo izmed publike, da se mu zdi, da se imajo fajn samo plesalci na odru, da mogoče ne razumejo dovolj umetnosti, kot je ples gledalci? Ja, v bistvu so mi to že povedali, ampak v bistvu ne za predstave, ampak bolj za improvizacijo, kjer v bistvu se mi zdi, da se dosti krat lahko zgodi to, da res se ima plesalec na odru fajn, da je v akciji, da mu šiba, mu laufa, se dogaja, ne? Se pa dosti krat verjetno pozabi na gledalca. Medtem ko se mi zdi, da pri predstavah je to neka odgovornost koreografa, da ima ves čas v zavesti gledalca in potem seveda se zgodi, da predstava ne doseže gledalca, ne? Pa potem mogoče pride gledalec ven z trditvijo, da ne razume, ampak to, da bi pa imel občutek, da se ima samo to pa pri predstavah, ne, še ni bilo. Ampak ja. Zdaj, glavni producent je Pekarna. Kdo je oseba, ki v bistvu tukaj predstavlja glavnega producenta v zavodu Pekarna? Si to ti? Ne, jaz sem samo umetniški vodja. Ja, glavnega producenta. To... Kaj to pomeni? To je zelo dobro vprašanje, jaz v bistvu ne vem točno, kaj to pomeni, ker še nikoli nisem delala festivala na takšen način, da bi sploh lahko festival ponudil nekomu mesto glavnega producenta, zato ker niti finančno še do zdaj nikoli nismo nič dobili, letos bomo dobili prve honorarje. Ekipa, takšna simbolična, ampak ljub vsemo. Tako da v bistvu so naloge precej še vedno deljene in pač kdo lahko kjer skoči, skoči. Bi pa res rekla, da mogoče je na nek način prevzela mesto izvršne producentke Jasmina Založnik in pa producentke Petra Hazapent. V bistvu tako bom rekla, ne, to letošnji izbor v bistvu sploh nima nekih tipičnih plesnih predstav, se pravi, da v bistvu kdor
bo iskal samo estetsko zadovoljstvo ob gibajočem telesu, v bistvu tega letos v festivalu po moje ne bo našel. Zaradi tega, ker so v bistvu vse predstave letos res dosti bolj gibalne kot plesne, bi rekla, čeprav se mi zdi tukaj zelo težko vleči neko linijo, da je nekaj ples, da je nekaj gib, pa tudi tega ne želim, ampak mogoče ja, mislim, da teksta pa tudi letos nekako ni v predstavah, ne. So predstave naslovljene? Je pa muzika, verjetno. Glasba pa je, pa tudi ne pri vseh predstavah. Gre pa za mednarodni tip festivala. Mednarodni festival je, ja, v bistvu, če zdaj tako, to moram povedati, seveda, mi smo letos začeli pripravljati junija. Artist in Residence, junija, seveda, ne. In smo v bistvu želeli sproducirati predstavo, ki bi bila produkcija festivala, pa se nam je nazalo zalobno za te, ker je pač se koreografinja vmes med tem, ko smo imeli premor med dvema deloma procesa, poškodovala nogo in smo morali prestaviti ta drugi del ustvarjalnega procesa in pa premiero na jesen. Tako da v bistvu to ni, ampak se mi zdi, da bi bilo to, kar bi bila ta zvezdica, ta pikica v festivalu, kaj bi izpostavila, to pa bi izpostavila, ker bi bila naša lastna produkcija, ne. Sicer pa me danes v bistvu ravno ta novinarka z Radia Maribor spraševala o deležu slovenskih predstav oziroma slovenskih ustvarjalcev, pa moram reči, da v glavnem programu imamo eno samo slovensko ustvarjalko, ki je ustvarila predstavo v sodelovanju z eno nemško koreografinjo. Imamo pa v spremljevalnem programu dve slovenski, eno celo čisto mariborsko produkcijo. Imamo videoprojekcijo, ki jo je naredila Lili Mihajlovič v sodelovanju z Lucijo Smoviš, ki v bistvu... Je Lili plesala ali je? Ja, Lili je gibala, mislim, Lili je prevzela gib, skupaj sta pa potem pripravljali video. To. V bistvu se mi zdi, da je naloga festivala ravno tudi ta, ne, poleg tega, da se prikaže dela iz tujine, tudi da se omogoče v bistvu sodelovanje lokalnim umetnikom, da prikažejo svoje delo, da sodelujejo. In to je tudi bila v bistvu želja oziroma naš zastavljen cilj, ko smo pri spostavljanju tega programa Artist in Residence, ko smo v bistvu povabili to koreografinjo iz Španije, da bi delala z mariborskim oziroma slovenskim pisalcem. V bistvu so vsi profesionalci vedno. Pač udeleženci delavnic se zgodili, niso profesionalci, ampak tudi to se mi zdi, da je naš cilj vseeno to, da delavnice na nek način ostane odprte, da se jim priključijo tudi neprofesionalci, ne? Ampak se mi zdi, da je ravno zelo dosti problemov se pojavlja na sami profesionalni plesni sceni, se pravi, da želimo posegati v to profesionalno plesno sceno in tudi delati za njo, se pravi ponujati znanja iz tujine in te zadeve. S tem, da smo se letos namerno odločili, da delavnice izvedeta dve slovenski ustvarjalki, Bojana Kunstka, dramaturginja in pa ena izmed najboljših slovenskih koreografij, Maja Delak, ker se nam pač zdi tudi, da na tak način lahko mladim ustvarjalcem v tujini predstavimo slovensko umetnost slovenske ustvarjalce. S tem, da z njimi delajo.